Pogosto sem se spomnila na prva leta svojega službovanja na Javi. Takrat je bila urednica Bernarda Rahovec, ki je bila edina dost pametna, da je dala narediti eno raziskavo, kdo Jano bere. In ko je dobila rezultate, ni verjela, je dala narediti še eni drugi, takrat pač na voljo organizaciji, da je to raziskavo naredila, ampak rezultat je bil enak. Jano je takrat bralo 98% žensk, ki so imele končano, ampak v glavnem tudi nekončano osnovno šolo. To je bilo leta 1965. Zračunajte si, da bi to bilo zdaj 35 let nazaj. Ne? So bili ljudje, to so bili v glavnem ženske, ki so bile z današnjega pogleda gledano neizobražene. Mogoče danes situacija drugačna. Veste, z mladimi pa tudi vidim zelo velik ljudi, ima magister gor napisan, pa tako naprej. Mi tukaj danes poslušamo stvari, ki so namenjene v glavnem ljudem, ki so izobraženi. Moramo pa vedeti, in to jaz govorim iz te izkušnje vseh teh številnih, ki sem jih vozila, to so neizobraženi ljudje. Neizobraženi ljudje, ki nimajo nobene kakšne velike penzije, nimajo. In nimajo tudi nerazvite, bi rekla, v tem obdobju, ki so v penziji, nimajo razvite ene, kako bi rekla, latentne želje po spoznavanju novega. Kaj šele po kakšnih intelektualnih pogovorih. Njihova prva reakcija, ko pridejo tja dol, je, kje pa je slovenski program na televiziji v sobi. In sem rabila precej časa, da sem ugotovila, kaj pravzaprav te ljudi zanima. Zdaj, zakaj vam to vse skupaj pripovedujem? Zato, ker mislim, da govoriti o nadaljevanju svoje kariere, ustvarjanju nove kariere v tretjem življenjskem obdobju, to je stvar, ki velja za izobražene ljudi, za tiste, ki so kolikor tolik, ki znajo čitati, ki jih kaj zanima, ki niso že v svojem poslu bili nekje daleč podrejeni v svoji službi, ki so jih zatolkli v službi, kako danes govorimo, da jih v osnovni šoli zatolčajo mlade, ampak ki so opravljali tista dela, ki niso imela nobene zveze z intelektualnim življenjem, ki so se zadovoljila z branjem najslabše vrste časopisov od, ne bom jih omenjala, sami veste, kakšen je rumeni tisk, in z gledanjem televizijskih nadaljevanj. Žal je velika večina vsega tega, kar sem jaz prepeljala, jaz ne govorim zdaj o celi Sloveniji, ampak o teh, ki sem jih vozila. To so preprosti ljudje. Zelo opisano. To so funkcionalno nepismeni ljudje z najmanjšimi penzijami in pri njih je zelo, zelo pomembno, kako bodo pridobivali svoje preživetvena sredstva, to, kar je nekdo rekel, ne se boriti za večje penzije, ampak za delo se borite. In obrnem ta pogled na delo, ni treba, da študirajo, ni treba, da se izobražujo, pa kar ste vi lepo povedali, zdaj si pa telefonirajo z enega hriba na drugega. To se pravi, da so se učile, ne? Če smo že pri učenju. In digitalna revolucija je za vse. Lahko zdaj bežijo v Turčijo, lahko bojo potem ali v Bosno, lahko bojo potem šle v vzhodno Turčijo, kjer bo socialno razvitost še mogoče malo bolj za ostanku, ampak ko pridejo domov, so pa v digitalni revoluciji. Pa morajo se obnašati ali pa živeti tako kot drugi, kot mi vsi. In srebrna ekonomija ni zamisel nekih intelektualcev. Srebrna ekonomija je zamisel neke generacije. Tisti, ki so brezposleni, tisti, ki ne grejo na trg dela in tisti, ki izstopajo iz trga dela, kaj bojo počeli naprej. Kako družbeni odnos je daj-dam. In družba ne more več ne prenašati, to je industrijska podoba, da imaš celo maso ljudi, ki se ti obesijo kot na klino dve snaži. Ne mi pa penzijo dajo, ne pa penzije povečajo. Kdo, kateri bok jim bo povečal? Oni morajo družbi, da jaz za to, da dobivajo. Daj, da mi je odnos družbeni. Tudi za te preproste gospe.